Dobar dan. Živjo. Živjo. Lepo zdravo, Katarina. Zdaj moj oči. Veseli. Petra. Katja je moja asistentka. Aha. Pa Katra iz Jehada. Zdravo, jaz sem pa Katarina iz Jehada, je pozdravljen. Jaz sem že kar malo snimam, da se nekaj, da ujamem tale prihod. Sedite se. Ko ste spi? Ok, sem kar uredil. Hvala lepa. Mm. Voda, če imate. Mamo. Koliko časa imamo približen? Jo, kakšno urco imamo. Urco, ne? Jo, jo, seveda. No, jaz sem si tako zamislil, mogoče, če bi bilo možno, da bi šli v knjižnico. Aha. Pa potem še v trgovino. Štima. Veseljem, absolutno. No, super. Še eno vprašanje, vozite avto? Vozim. Lahko gremo z našim avtom? Ja, seveda. No, super. A ga jaz peljem? Ja. Ok. Če vse isto, pa ni problema. Ja, ja, ja. Koliko trijeh lahko vzamemo, ne? Ja, že. A tega ste gledali Hoja po robu od Johnnyja Casha? Pa kako je bila že Jim Carter? Jaz sem tega pobral veliko Oscarov, se mi zdi, da je fina zgodba o pač dveh tako pomembnih glasbenih. Totale, kako je bila že pravno vzela. Pa in CD, ne? Oh, no.